tedaj, proti koncu marca, cveti ringlo širo. To je ravna sorta ringloja, rumeno ne barve, izredno roden, vsako leto rodi, tako izgleda širo ringlo. Potem je pa zraven ringlo fortune, ta je pa kasnejši, rdečo vijoličast, zori v avgustu, je izredno kompakten, dober, je poln sedaj cvetov, tako da je ga sedaj čebele oprašujejo. Če bo se posreči letos, bo ogromno plodov. Ringlo fortune in ringlo širo. En je prej, drugi je kasnej. Potem imamo pa še možetini, 355. To je pa srčaste oblike ringlo. Vijoličasto rdeč, najbolj rani, izredno roden, tako da imamo kar precej različnih vrst sadja v sadovnjaku razbaznik. Čebele oprašujejo, čmrlji oprašujejo, tako da je kar živo po drevesu.